Ježivi o geniji, rasne lepotice, kježivi o pesniki, nežne spovednice. U peti hiši na levi, u peti hiši na levi, kježivi o Einsteini, mame zgodovino, gimnazijske misice, novi Valentino. U peti hiši na levi, u peti hiši na levi, u peti hiši na levi, u peti hiši na levi. Premakne na jutra nedolžne skrbi, jasni večeri, nore noči. U peti hiši na levi. Pa je nasmeh bi prosila. Takole. Nasmeh, prosim. Super, lepo. Krasno. Tako, najlepši trenutek mojega poklica. Svečano vam izročam ključe. Kaj ne rečem, vaše stvari so preseljene, pohištvo je nameščeno, vse čaka samo še na vas. Nov dom, novo življenje. Hvala lepa. Hvala lepa vam. Hvala, gospodična. No, zdaj bi pa še jaz rad povedal par besed. No, to me pa zanima. No, jaz bi samo rad povedal, kako sem srečen, da imamo svojo hišo, pa da smo se znebili tiste ptičje lukne v devetem nadstropju in da končno čutimo prava tla pod nogami. Podem. Poslušaj, zdaj se začenja naše novo življenje. Ja, novo življenje, polno starih skomin in otožnih spominov. Uša, prosim te, bi nehala biti sitna, še preden stopimo čez prak. Jaz bi sem rad videl, da bi bili spet prava družina. Tako kot včas. Jo, če jaz globok dvomem. Sem brala kratko zgodovino časa. Ne da se ga obrniti nazaj, no, 100%. Pa kdo bi ga rad obrnil nazaj? Ja, ti, se ti hočeš, da smo mi spet otroci, no. Mi smo že vsi odrasli, ni resno. Urša, prosim, najprej naredite šolo, pa si najte službo, potem ste pa zaradi mene lahko mirne duše odrasli. Marjana, ne se zdaj jezitno. Sej ne, sam pravim. Daj sem, Urša, res, nehajte žitno. Ja. Pa dekaj boš to svojo negativno energijo čez bajto zruhala. Pa kdo je tebe, ki je vprašal, ha? Ma se ta bajta je že odprej začarana. Tukaj so prav gotovo živeli Adamsovi, a ne, gospodična? Ma ste zelo duhovito hčerko. Koliko je šele duhovit njen bratec dvojček, ha? Daj pa dobra. Vi sigurno nimate menega brata dvojčka, ki ste tako lepo mlada. No, tako mlada pa spet nisem. Gospa, jaz bi vas prosila, če greste z mano v hišo mi malo pri šampančku pomagati. Ja, no. No pa grem, no, ko vidim, da ne morete biti sama. Da, šampanc. Joj, še to, no. Urša. Kaj? Ti si meni obljubila, da danes ne boš imela zlobnih pripomb. Oprosti, oče, ampak ta hiša mi ni všeč. Je pa zakaj? Daj poglej okrog sebe, no, kako lahko mlad, normalen človek živi v takem kočevskem rogu. Aj, pa daj. Zjutraj prav gotov medvedi okrog plešem. A, seveda. Daj, Uršika, tlele te bo izbujali ptičke, lahko boš meditirala in obene histerije. Joj, daj ne jo živcerat, no. Pa, a ti sploh veš, koliko je danes vredna tišina, no? Olala. Družina doktorja fizike. Sej vas, ko mi čakamo. Ja, če svet ni majhen, ne? Ja. Kaj, se mi poznamo? Mogoče. Janez. Sosed? Ne, ne, sosed je on. Kaj je nebotičnika padel? Ne, ma ne. Kaskader je pri filmu in včasih tudi pirotehnik. Sej veš, kdaj pa kdaj mu kaj prekmalu poči, ne? Ja, ja. Sej veš, ne, pupa. Sej zdaj ga pelam k njegovi čarovnici na remont. Ne? Zdaj se še kaj vidimo, ne? Ste pa frajer. Da. S tem bajkom. Šampanček. Hvala, teplja. Kurčki. Hvala, je vrej vidno. Hvala. Jaz ne bom. Daj, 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 no. Le vzamo. No, ta je lepa za vas. Ja, hvala lepa. Takole, dovolite mi, da vam nazdravim v imenu firme Mojmir. Čin. Čin. Gospodična, ja?
A mi lahko nekaj poveste, kdo pa stanuje tamle? Jo, sta en zelo miren par. Ukvarjata se s filmom, če se ne motim, pišeta scenarije. No, ne. Ja, scenarije za grozljivke. Pravzaprav se pišeta King. Veste kaj, jaz rabim za svoje delo mir. Ja, pa ste vi prepričani, da sta tale dva scenarista? Jo, to ne bi mogla reči 100%. Ampak gospa, jaz sem tako ponosna, da sem našla hišo eni tako znameniti obsala družini, kakor je vaša. Se opravičujem. Je že v redu. Znameniti družini, ja. Sam nobene pomisli, kakšen pritisk je to za nas otroke, ne? Daj. To pa že ne more biti res. A niste vi direktorca urada za emancipacijo? Direktorca urada za žensko politiko, gospodična. Ja, se sem rekla. Ja, Škole. Čin. Čin. Zdaj bom pa žal mogla iti. Veste kaj, se veste, kako krut posel so nepremičnine. A res, meni se zdi pa prav eleganten. Zelo premičen. To je ena erotična umetnost. Je, ne? Ja, umetnost na tegvanju. Ša. Žal mi je, da ne moram ostati v tako prijetni družbi. No, pa nasvidenje. Dej, prite še kaj, no. Ti, Uroš? A veš, kakšna je razlika med blondinko pa konjem? Čak, ne me zdaj mota tako. Kon ima daljše noge, blondinka pa lajtungo. Jo, sem tada ima super lajtungo. No, Uroš, dej zdaj mir, no. Poslušajte. Kje? Mi smo zdaj pred najpomembnejšim trenutkom. Mi zdajle vstopamo skozi vrata naše palače. Pa sej smo vstopali že cel teden, ko smo prenašali dečeri. Ja, ne, tist pa ni bilo nač, no, tist ne šteje. Leon, daj skrajšeno, pa veš, koliko imamo mi še noter za narediti. No, pejmo, okay, no, pejmo. Okay. Ej, sam vidva pa tudi ne poznate nobene romantike, no. Kaj si rekla, Petja? Kaj je rekla? Pa mi vidva ne poznamo romantike. Čaki, už ne, ti ne romantike. Ne. A vi, Leon, koliko ne gremo, Peter, voda na Ljubo doma, kdor ga ima. Ja, sej, če ga pa nima, pa koliko je. Urša, no. Urša, poslušaj to tišino. Nič drugega se ne sliš, ka ptički. Tihoče. Kukavca. Kukavca je. Halo. Welcome. How do you do? Dudu, joj, kako ste pa vi tole hiter pa cartkan zrihtali. Kdo ste pa vi? Joj, oprostite, da kar takole vdiramo hišo, gospa, pa sej smo sosedje, Cvetka. Cvetka, Cvetek, magnetek, pa sam za moža. Ja? Aj, gospa, imate pri vas smutnišnico. Ne, duši, ampak ne se sekirat, ko je sam takrat, če gre kaj narobe. Ampak drugač je moj možiček perfekcionist. Vse bo zrihtil, boste videli, sam, če ga ne bo tist preklet zanetan čopar preveč moto. A ja, tist motorist, ta, ki je prele soseda na remont pel. Ta. Ja, se, gospa, moram biti res zelo zanimivega moža. Se takole z bajkeri driš. A, brez skrbi, gospodična, moj mož je zares zelo zanimiv, kar brez sarkoma, prosim. Sarkazma mogoče. Do sarkazma. Tist zanetan dedec prihaja k nam zaradi poslov. A ja. Kakšnih pa? Moj mož dela pri filmu. Zdaj smo slišali, da tudi zelo lepe scenarije piše, ne? Ne, scenarijev, pa ne od scenarijev, zdaj pa pri nas ne da živeti. Pa poslušte, no, gospa, kaj pa je vaš mož, je mogoče miner ali kaj? Kaskader, ampak se uči tudi za pirotehnika. Za vsak slučaj, če bi se le preveč polomo, a veste, no in zato on ostaš k njemu, kje v drhod. Ampak midva bova zdaj sosa temu konc naredila. Boste kar vi mojemu možičku pomagal, če ste res tak znanstvenik. Ja, se lahko prej do konca usedem. Ja, prosim, sam da sva zmenjena. Gospa, izvolite, usedite se, boste malo popila, povejte. Sam tam se moje. Mir dejte otroc, vrš je, izvolite, gospa, povejte, no. Vi najbrž veste, kdo je prej v tele hiši stanoval. To je pa long story, gospa. Ja, pa vas skrajšite. Pred vami je bil tukaj en velik šef. Zelene mafije. Ljuba, Armi, mafije. Še pred tem je bil tukaj filharmonist iz opere. No, pred tem je bil pa Ariel McDonald's, tisto dolinje, ja, tisto hokejist.
Pa ja se, ni zadnjič eno trojko s papom zabil. To bo tako, bo tako, bo tako. A to pomeni, da se vsak mesec kdo seli? Ja, tako, približno. No, a sem rekla, vidite, sem rekla, ta hiša je zakleta, boste videli, da imam prav. Se zdi, da je ena druga hiša zakleta, a ne, soseda? Ne, čist brez skrbi se je sam en mečkem bolj počel, kakor pravi. Men se je tole zelo rok slišal. Zelo rok. Pol grem pa jaz kar mojega pirotehnika pogledat, če ga je sploh še kaj ustal. Se vidimo, se vidimo. Oj, moj, pa ta ni normalna. Marjana, greva pogledat, kakšen je razgled iz najne spalnice. Chanson d'amour. Ja, sobo. Najboljš. Kaj je zdaj? Ja, Urša, no. Ja, v sreče mi. Mojo sobo, ja? Poslušaj, Petja, najno, okej? Okay? Dokler ne bo urejena mansarda, je to najna soba, ni res? Ja, jasno, ker mansarda je do takrat zasedena, ker bomo z mojim bendom tam. Aj, poslušaj, Uroš, tvoj bend bo nabil kje drugje. Zarad mene lahko tudi kar pri sosedi. Čakajte malo, jaz se dobro vem, da to ni grad, no, ampak jaz vsem mislim, da smo se prav odločili. Seveda smo se prav odločili. Pardonček, pardonček. Joj, neki sem pa pozabila. Po vas prosim, no, mi bi zdaj radi bili malo sami. Vse zastopam, vse zastopam. Hotla sem sam reči, koliko sem srečna, da ste se prav vi sem uselili. Jezus Marija, kakšen parček je. Veste kaj, tukaj okoli nas so sami zoprni sosedje. Kar naprej neki nos vihajo, pa si predstavljajo, da so ne vem koga, ampak tako vam povem, da so sami bivši komunisti. Gospa, lepo vas. Vem, vi ste še premlade, zato sem čakala. Se vidimo, se vidimo. Ana bo še kripila. Ja, sem imela vsaj s kom zakomunicirati. Vi boste itak vsi v službi, pa v šoli, smo pa tukaj sama v družbi s svojimi depresijami. Pa daj, Petra. Ne, neč ne boš sama. Lepo boš razmislila, kaj bi rada, pa se odločila za študij, pa lepo začela delati. Ja, pa če ne vem, kaj bi rada, no vse stvari na svetu bom rada, sam tisto, kaj bi rada, pa ne vem. Tisto, kaj to čudno. Ja, res je čuden, ja. A veš, kaj je še bolj čuden? To, da jaz točno vem, kaj bi rada, pa tega nikoli ne dobim. A ja? Kaj pa je, to me pa prav zanima. Hiša, ki ima eno sobo več, no. Zame za Petjo in za njene depresije je 10 kvadratnih metrov absolutno premalo. Ta moški šovinist se pa šopir tistem svojem salonu. Ja, sorry, baby, pač rabim veliko prostora, veš. A ja, zakaj pa? Ja, prvič zato, ker imam veliko obiskovalk, drugič zato, ker bom del sobe spremenil v temnico in... A ja? Pač zato, ker sem najmlajši v družini, kaj? 17 minut, če se ne spomniš. Ja, še zdaj ne vem, zakaj se mi je tako mudil. A Dita, nekak, no, pa Dita že enkrat mi je. A gor imate že vse pospravljeno, kaj je otroci? Pete gor, a moj bend so že tle. Uroš, poslušaj, da ne bi slučajno. Ma, mami, brez panike, bomo v moji sobi vadili tiho kot miške. Oče moj. A se spomniš, kako je bilo romantičen, kad sva se uselila v garsonjero na Tržaški, no? Prinec si šel na Štefana. Takrat si bil pa še perspektivno. A daj, no mir, zdaj se šele začne. Kavica! Kle se morajo križati pa eni dobri energijski tokovi. Oni italijanski so tudi kar naprej seksali. Gospa, da vas prosim. Joj, sem mislila. Ljudje so se vselili, pa še poštene kavice niso popili. Ja, Leo, ja. Ti kavo ja. Naročil, ha? Ego, fetek pa ja bosta. Na koncu vama bom pa še vzoc pogledala, zato da ta vedla, koga vam je zares čaka v življenju. Gospa, meni je že zdaj vse jasen. A kaj naj čaka? Gospa Cvetka. To čemu to? Ej, mogoče bi bila pa lahko botaničarka, a? Kaj ti misliš? Kaj si rekla? Da bi bila lahko botaničarka, veš kakšen fajn vrt imamo, no? Po mojem bi to kar bilo nekaj zame, veš? Vrt, ja, ti si prav gotov želiš kakšenega postavnega zagorjoga vrtnarja. Tako bi z eno roko polno koriolo nad glavo vzdignu. Čaki zdaj, si ti malo sarkastična ali kaj, a? Ma ne, Petja, jaz mislim, da imaš ti sam preveč časa, no. Ej, sam ti pa res nič ne razumeš. Ti sploh ne razumeš moje duše, no. Mislim, tebi je vse tako kristalno jasno, da sploh ne veš, kaj pomeni konstantno neki dvomit, ampak tako, da te požiralnik boli, pa te pluče bolijo, ne sem želovec, a veš? Poglej, imam jaz eno zdravilo zate, no? Jutri greš z mano v šolo na vajo. Tam imamo enega Hamleta, kot... Res, no, tam je en Hamlet, kot tako močno dvom, da ga mezinci na nogah bolijo. Božila, s kakšnim veseljem boš potem gledala na prihodnost, no? Pa čakaj, a ti resno misliš, da se jaz upam taka med ljudi, ali kaj? Pa poglej me, sem ko ena koala, no. Odkar smo se veselili, ti je pa
No, so res raso za 1-2 cm, veš? Kde nehi, no. Res, no, pet se pogledat kopalnico, imamo eno veliko gledalo. O, mašinca. Enega motorista vam tukaj le kaže. Ja, to bo pa gotov tist prijatelj od vašega moža, ne? Sam tega si le želite. Ta primorska klaga je čisto čarala mojega deca. Si lahko predstavljate, kar za njim plava posluša tiste njegove litanije. Ja, mora biti pa res zelo zanimiv, ko to, ko njem govorite. Joj, sam, da vas ne sliš, bo pred tukaj. Sej, Marjana je bila tudi včas zaljubljena v motorja, ne? A te nehi, Leon, pa veš, kdaj je bilo to 100 let nazaj, no? No, takole, gospa, najlepša hvala, kavica je bila res zelo dobra, ampak mi dva imamo še eni obveznosti. Hvala lepa, sedimo. Razumem. Okolj Božiča, ne? To mi je pa všeč, vi ste pa zašto se. Daj, balček. Leon, tale vrata bo treba zazidati. Ona te lahko tudi skozi dimnik not pride. Kaj, če bi mi zdaj krstila najino hišo, a? Marjana, ti imaš zmeri prave ideje, ja. V pravem trenutku, na pravem mestu. Prosim, pa kaj me briga pozna Jelšek? Če je tako nor, da ne razume mojega članka, ne gre pa v polje. Ja, to sem pa še zmeri prepričana, da imajo slovenski moški lačne oči, polna usta in prazne hlače. Ma ne, nisem napisala prazne glave, napisala sem prazne hlače. No, zdaj, dejte pa mirno. Nasvidenje. Oh, kakšnega kozla imam jaz za tajnice. Kateri slovenski moški pa imajo prazne hlače? Pa se ti nisi slovenski moški, ti si moj moški. Živjo. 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 Moš, kaj se tle dogaja? Kako, kaj se dogaja? Kje? Ja, tukaj temno. A ja, ja, valjda, Butel. Ja, kaj, varno, ne? Vse sem ti pravil, moj bend pa vse. Pa pravimo se. Kakšen bend? A vate vater polo, da ste kopalice, kaj? Ja, ne, pa se si slišala mami, ki rekla, da ne smemo biti v moje sobi. Pa še kle se bolj sliš, pa še izpopolnjujemo svoj imič. A ja, kako se poimenujete? Kvintet Romeo in Julije. To sem se sam spomnil. Punce! Bok. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. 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 Čaki, Uroš, a tole je tvoj band, same punce? Brez panike, mami. Tole je samo umetnost, tako ko se temu reče. Ti rabiš kakšnega basista? Ti kar mami basiri oči. Dobar je, no? Moj sin. Pa je pomlad in dober, dober je bombonček, vse lepši pa naš sončnik zlat, naš sončnik... Ojla, Pupa, dober dan. Dan. Kaj, a ste soseda že naučili delati z razstrelivo? A zato, ker je tak mir? Saj ne bo še dolgo, tam ona je tako zarukan, da bi s petardo počul cel svet. Poslušaj, tamle bi mogle biti hortenzije. In da bi bil vrt popoln, grmiček rododendrona. Lilast, kaj misliš? Ja, a pa če bi majčkam povlekel na vijolčasto, a? Ja, pravi imaš. Kaj pa, kakšno azaleo za zraven? Hm? To mislim, da bi bila prava barvna harmonija. Sam, vi se pa spoznate na rastline. A je to protko, vaš poklic? Ne, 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 samo ljubiteljsko. Rastline znajo človeku marsikaj povedati. Kako to mislite? Ja, kako mislim. Dosti bolj so prilagojene za življenje na zemlji kot mi. Dosti bolj so tu doma, ne? A ja? A ne? Se v bistvu imate prav, pa še lepše so. Ne, mi ne gledat, lepotička. Petja. Petja, ti imaš peljušno mamo, a? Zakaj pa tako mislite? Ne, ne, v smislu filogenetike. No ja, meni se zdi kar v redu, no. Oči, a te lahko malo zmotam? Lej, tole je Janez. Aha, smo se že videli, ne? Leon. Janez. A, vi ste za prijatelje kot Aleči Piero. Aleči Piero.
Zakaj pa to? Ja, kot reči, zaradi Rolling Stonesov, Piero, pes, dokaj sem primorc. Veš, Janez je ekspert za vože. Sem ga srečala zunaj na vrtu, pa mi je tako malo svetoval, kako nekaj opremam. A, ste vrtnar? Ja, 99 minus 27 je tako nekaj čez 70. 72, a se vam to izide? Ja, mislim, da je dobro ohranjena. Ja, mislite, je vzdrževana, ne? No, Ben, vzdrževana. V hiši govorim, gospod. Ja, jaz pijo vaši ženi. Si ste rekel, ne, da ime je Marijana? Marijana, ja. Kdaj sem vam pa to rekel? Ja, ne vem, mogoče pa niste. Ali pa boste. Tele cvetke bojo pa za vazico. Jezus, gospod Sose, to je ti zanetan z tega vagabunda za notem. Kaj več rečil, če jaz kaj vem? Jaz ne vem, kaj je tej histerični cisterni, da kar naprej meče solze in krike. Ma, grem. Nimam cajta za biti dober. Upa, se vidimo, kot bo zrak bolj redek. Adio. Ok, čau. Tko bo najboljš za vse? No. Čak. A ni tole peta hiša na levi? 1, 2, 3. Ja, je, je. Kaj pa pol vi tukaj delate? A niste od soseda, prijatelj? Sej, v bistvu je dolga štorija. Najprej so me povabili nekaj spijem, potem so me vrgli ven. Kdo me se ven vrgu? Ja, pravzaprav sem šel sam. Ma sem se naveličal ne sirene s predpasnikom in spalmo na glavi. Ja, to vam pa rad verjamem. Je bila 10-krat na obisku v 2 urah. A, Uroš? Janez, ti pa me lahko kličeš kot Aleči Piero. Perfekten. Je pa zelo nobel tale bicikl. Tu je bajk, fant moj, tu je bajk. Ja, pis. Gimnazic? Ja. Kaj, z umetnostjo se ukvarjaš? Ja, še posebej s fotografiranjem. Pa z musko tudi imam en band. Pa nekaj mi kiparstvo ne da miru zadnje čase. Ja, performance. To je zate, ne? Ja. Prostor kot celostno umetnina. Kjer so mačke, ne? Ja. Se zastopamo. Zdaj pa, ali ste jasnovidec, ali pa umetnik, druge ni. Ma ne, jaz sem že čez. Najlepša umetnina je prazen prostor. Zen, pa te stvari. Ja, cool. Lahko preplezaš na vpično stekleno steno, ampak najboljši mojster si, če sploh ne plezaš. Stojiš pred njo, polhan spoštovanja. To je pa zelo, zelo res. Kje ste se pa tega naučil? Na bajku, fant moj. Na bajku obzorja kar podiraš. Jo, koliko bi jih imel jaz za podreti. Sem pa nimam bajka. Kaj si mi rekel? Noč. Noče si upaš. Ne jemel tega do beseden. Hotel sem sem rečen bolj težko k tebi hodil, če imaš sestro v sobi. Čak, mano, si bom zrihtala sobo na postrešju, pa bom lahko delala kar bova hotla. Takrat bom jaz že spal, če kakol hodim. Kaj ti je zagaman, dec, preklet egoist. Na me nikoli ne pomisliš. Čakaj, jaz smo zaradi naju, ej. Ja, zaradi naju. Ja, če bi bilo zaradi naju, bi mi bil pripravljen cele ure preverove pesmice govoriti. Že suikam. Ja, to zdaj ne šteje, ko sem te jaz spomala. Že suikam sa. Ke vole vode pli, ke vole vode pli. Prost, Boris, jaz nisem vedela, da si tudi. Kaj se pa vi dva tako držite? Kaj na robe, kaj? Noč. Mal sem zatežil, vsej grem. Kaj še čakaš? Pet svoje mamici govoriti prost. Spoki se! Biti, ali se ubiti. Zgin ti! Urška, to pa ni slabo za tvoja leta. Poslušal, šti tole kaj pospravila, bo kar tako ostalo, ne? Mami, še ti začela, no. A ni dost, da smo se ta predmestni brlok uselili. Ampak sem se s fantom skregala. Ma, Urša, dej mirno, vsi se boste pobotala. Poslušaj, ta selitev te mali stirla, ne? Jutri zjutraj boš vstala, bo en lep, sončen dan, pa bo vse čist drugače. Ja, eno življenje, eno smrt, mami. Ena hiša pa ena kopalnica, skoraj tako je kot v ruski vesoljski postaji. Urša! Kako ste rekel? 4000 kubikov, ali kaj? Ha, ne, sem se hecal. Vidiš, tu je mobilna skulptura. Sam sem jo predelal. A ja. Ej. Sam, ali kaj? A imate delavnico? Ja, taka ni v svobodni Sloveniji. A pol vi od tega živite, ali kako? Ja, tudi od tega. Pa ste dosti prevozil s temle space shuttlem? Dosti. Odkrito rečeno, dosti. Tale moj prijatelj je marsikaj videl. Če bi ta bajk znal govoriti, fantje bi kar zardevali. A
ti si še vedno tukaj, ali kaj? Tvoja mamica je klicala in rekla, da jo zelo skrbi. Urša, lepo te prosim. Mi smo sami. Veš kaj, če bi gospod slišal, kaj si govoriva, ker sva sama, pol bi šele zardeval. A, ti si dvojčica od Uroša, ne? Da kako pa to veste, se nič nisva podobna. Na zunaj, ljubica, na zunaj. Ampak jaz začutim, kdaj duše korespondirajo. Kdaj duše korespondirajo? On je bolj bio, veš. Ja, pogovor astralnih teles, ja, če te ljubše. Ja, od kdaj se pa mesari spoznate na ezoteriko? No, tale gospod ni noben mesar. No. Mi bo že sam povedal, kaj je tih bot. Ja, vem, kaj tebe tako se sula punca. Tale je predmestna bajta. Ampak zakaj? Sej, poslušaj, center ni geografski pojem. Center je nekaj, kar je v tebi. Tvoj talent, punca, to je center sveta. Ja, ma kaj ti govorim, sej si dovolj pametna, no? Sej bo vse v redu, verjemi starmu podcestniku. Vi ste en posrečen buhtar, zelo ste mi všeč. Boris, zakaj nisi ti nikoli tako zabaven, no? Smeča kokoš. Kaj, Piero, se še niste odkotalili? Ej, oči, no, kako govoriš? Ma le, sej oči se samo heca, dej. E, veste kaj, sem vas te v nekaj vprašal, ne? Vi ga vprašate. Ne, ja. Vprašajte, ja. Ma, sem vas tu vprašat, ma kde ste se poročil? A ja, to. Ja, malo preden se je Petje rekel. A, ma pole se, niste iz ljubezni. Kaj, kaj vas pa to briga? Ne, ne, veste, mene tu zelo zanima. To vas nima, kaj zanima? Zastopte. No, no, no. Gremo, dašte bilo trak. Čak, čak, no, no. In da boste vedeli, jaz sem se poročil iz ljubezni. Pa mi še zdaj ni žal, pa mi še zdaj ni minil. Ja, sej tu se pozna, veste, tudi pri bojsih se pozna, ja. Ja, pa kaj bomo cel večer, cel dan bomo kle na vratih stala, kaj, pemo noter, no, pemo. Čudan gledate. Kaj pa je to? Ej! Se mi da poznava, ali kaj? Ma. Čak, dajte dol v čalo, no, dajte dol v čalo. Ja, Piero! Ja, pa se me... Ja. Ti si me pozabil! Ja, buktajček moj! Ja, da je Leon, no, to je moj mladostni prijatelj, no, vse sem ti povedala, no, pri 17. Ej, pa kaj si zdaj delaš neumega, no? Se vse veš. Ja, lega, no, ja, pet noter, sem pa res vesela, da si prišel. Ja, gremo na pijačo, ne? Ja, pejmo nekaj štiri, no. Gremo nekaj štiri, no. Jo, še ti, signora, so, ej! Ja, oči, kdo bi vedel, a? Nova hiša, novo življenje. Pet gremo noter. Ja, nova hiša, ja. Stari prijatelji. Sosed, vas so pa kar hitr na hladen postavili. Če se vam zdi hladno, kar noc stopte. Sem vam rekla, da je tale dedec zvitka presta. Ja, kako? A v te kar gledal tole vse skupi? No, to je tako, kot tista o ježu pa v lisici. Ne vidim, kakšno zvezo ima to z mano. O, ma zvezo, ma zvezo. Kar poglejte, tamle stoji sred dnevne sobe, vaš otroc pa zjajo vanga, kada bi bil kip svobode. Vi tukaj pa tole veliko violino žagate. Kontrabas, gospa, tole je kontrabas. Kontrabas, kontrabas, ampak tamle not so pa vsi kontra vas. Grem na oglede. Kje živijo geniji, rosne lepotice, kje živijo pesniki, nežne spovednice. V peti hiši na levi, v peti hiši na levi, kje živijo Einsteini, mame zgodovino, gimnazijske misice, novi Valentino. V peti hiši na levi, v peti hiši na levi, v peti hiši na levi, v peti hiši na levi. Premakne na jutra nedolžne skrbi, jasni večer in nore noči. V peti hiši na levi.